Člani Aklih studija se ukvarjajo z oblikovanjem blagovnih znamk, spletnih strani in produktov. Na Pariškem sejmu, ki je eden najpomembnejših sejmov notranje opreme, so se javnosti predstavili z dvema proizvodoma. Prvi produkt je tole stojalo za dežnike, narejeno iz betona. Razvili smo 4 modele, za eno dežnik, 3, 5 ali 15 dežnikov. Prednost predvsem tega dežnika je, da je zelo funkcionalen, estetski. Drugi proizvod pa je 3D tiskana svetilka, narejena iz borovega lesa in PLA škrobne plastike. Največja dodana vrednost je to, da jo lahko sami izdelujemo s pomočjo 3D tiskalnika. Imamo lahko konstantne izboljšave, ne gre za visokoserijski proizvod. Ima pa še druge čisto funkcionalne lastnosti, 4 recimo pozicije. Ožjo ekipo sodelavcev sestavljajo 4 člani, ob dodatni pomoči še 3. Predvsem naše oblikovanje sloni na razvoju in analizi produkta oziroma ali pa storitve. In ravno pri tem produktu se je pokazalo, da lahko sami proizvajamo in načrtujemo produkt, no, s pomočjo lastnega tiskalnika. Sodelovanje na Pariškem sejmu jim predstavlja potrditev njihove poslovne poti, na katero so stopili pred 5 leti. Definitivno pomeni večjo verodostojnost, kredibilnost podjetja, kjer nastopa skupaj še z večjimi proizvajalci in dobro stopno točko do večjih distributerjev. Mlada ekipa zagnanih oblikovalcev, katerih povprečna starost je 26 let, tudi v prihodnje stavi na znanje in dostopnost do naročnikov. O njihovem dosedanjem delu pa že pričajo nekatera priznanja in nagrade.